Slavnostne prireditve so se udeležili mnogi sedanji in nekdani menedžeri, člani vlade, župani in predstavniki družbene sfere, ki se zavedajo pomembnosti dobrostoječega gospodarstva in s tem uspešnih podjetij. Predsednik združenja Aleksander Zalaznik je v svojem nagovoru orisal prehojeno pot združenja, ki ima v tem trenutku okoli 1200 članov. Zelo se v zadnjem času prizadevamo, da bi v družbah, ki jih vodimo, čim bolj povečali dodano vrednost, produktivnost in slično. Ob tem pa znova poudaril, kako pomembno je skleniti družbeni dogovor za višje plače vseh zaposlenih v Sloveniji. Nove generacije prinašajo zahteve po večji odgovornosti do zanamcev in planeta, je med drugim v nagovoru poudarila izvršna direktorica Združenja Menedžer Saša Mrak. Se je pa v vseh teh letih spremenila tudi sestava združenja. Kar recimo je nam v največje veselje in mislim, da smo v tem unikum, je to, da združenje združuje pet generacij. Naš najstarejši član je rojen leta 38, najmlajši pa leta 93. Predsednik Gospodarske zbornice Slovenije Boštjan Gorjup je Združenju Menedžer podelil jubilejno priznanje zbornice. Več o 30-letni poti Združenja Menedžer pa v nocojšnji oddaji Smo dobri gospodari ob 20. uri.